Načeloma je bila kar lepa tekma. No. Res je, da je bil začetek z naše strani kar dober, ampak vsem mislim, da imamo še kar prostora za napredek. Sploh v tistih ključnih momentih bi lahko mogoče malo bolj sigurno odigrali. Naredili kakšno napako manj v vsakem setu in dejansko pripeljali tekmo že zelo prej do konca. Tako da, jaz sem sicer zadovoljen, ampak mislim, da za naslednje tekme moramo še zmer dvigant nivo.